lahko ven prebavili. Jaz se rad igrali z obotrici. A res? No, danes se ne bomo igrali z obotrici, ampak bomo neki druge počeli. Tako da gremo kar naprej. Zdaj imam jaz tukaj par slik zelenjave in najprej mi povejte, kaj je tam gor na sliki. Katera zelenjava? Korenje, res je. Korenje je zelo dobro za zdrave oči, smo rekli, in zdravo, ko kar piše, kožo. Ja, vitamin A vsebuje. Potem tukaj gor so raznobarvne paprike. Jaz pa doma imam primarno paprikama supermanice. Pa res, a problem pa ne bo še jedno paprike. Paprike vsebuje. Rdeče paprike in zelene. Zdajmo kar skupaj, bomo potem še sami sebi. Povejte mi, paprika vsebuje vitamin C. Vsebuje vitamin C za rast kosti in pa celjenje ran. Torej, če želimo ostati zdravi in da se zelo hitro naše rane zacelijo, če se daj kje popraskamo, potem moramo jesti veliko paprike. Vitamin B pa vsebuje, kaj je to stročnice? Ja, res je, rak spada v stročnice. Stročnice je pa ena večja skupina, ki vsebuje. Čakaj, kaj so stročnice? Moraš pa zdaj kot plava besedja. No, vidiš, zato ti bom pa jaz napovedala, da bi šel. Bravo, kar povej mi, kaj je še noter v tej skupini? Kaj zajemajo stročnice? Stročnice. Kaj je stročnice? Stročnice. Kaj je stročnice? Kaj še? Kaj še? Če mi je poznam? Povej malo. Povej. A poznate čičeriko mogoče? Ja! Čičerika. Pa še kaj bi se našli? Jaz poznam zelje. Jaz poznam ribe. A res? A. Ampak zdaj smo pri